Čeprav zaradi neugodnih vremenskih razmer nekatere faze nekoliko zamujajo, dela teče v skladu z načrti. Predvsem so težave pri urejanju fasade, ki je pač zaradi temperature ni možno v tem trenutku dokončati, pa tudi na zunanji ureditvi so določene zadeve, ki so vezane pač na vreme. Gre v bistvu za urejanje strehe. Ostala dela na zunanjosti potekajo brez zamud, prav tako dela znotraj objekta. Dela se na oblogah in na pleskarskih delih. Nekje načrtujemo konec januarja nadaljevati s tlaki in pa potem v februarju že nameščati notranjo opremo. Te je kar precej za približno 1 milijon evrov, zato jih čaka še veliko dela, a rok za dokončanje vendarle ni ogrožen. Prizidek naj bi bil dokončan do sredine letošnjega leta, sledi selitev v nove prostore. Te selitve smo predvsem veseli zaradi tega, ker se bodo znova združile osrednje knjižnice, se pravi oba oddelka, oddelek za odrasle in mladinski oddelek. In potem seveda, ko bo v funkciji tudi samostan, bomo vsi na enem mestu, tudi domoznanski oddelek, vse preditvene in druge dvorane, tako da bomo lahko iz enega mesta zadovoljili vse potrebe, ki jih bodo imeli naši uporabniki. Kot še dodaja direktorica Valvazorjeve knjižnice, se bodo trudili, da bi za uporabnike omogočili kar največ storitev, ki jih bodo lahko izvajali. Seveda bomo izvajali vse dejavnosti za najmlajše in tudi malo večje otroke, kolikor bodo puščale razmere. Se pa zavedamo, da čisto v polnosti bo pa naša knjižnica zaživela, ko bo prenovljen tudi samostan, kjer bo večja prireditvena dvorana, posodobljena Speedway zbirka, veliko bogatejši domoznanski oddelek in pa upajmo, da naša največja pridobitev ustvarjalnica za vse generacije. Vrednost del znaša 4,4 milijona evrov in ker gre za skoraj nič energijsko stavbo, bo v višini 380 tisoč evrov sofinancirana strani Ekosklada. V naslednjem letu pa bo na vrsti obnova obstoječega samostanskega dela knjižnice. Tudi ta dela ne bodo enostavna, ker gre tudi za objekt, ki je spomeniško zaščiten in bo kar precej teh tudi restauratorskih del. Pri tem je treba omeniti še to, da bo v tej fazi že restauriran tudi zid, to je mestni zid, ki ga je bilo potrebno porušiti, začasno porušiti, deponirati, da smo lahko izvedli gradbišče, sedaj se ta zid obnovi in se vrne v predhodno stanje. Ob knjižnici bodo postavili še postajališče za bibliobus.